pripadajočem članku govorimo o disbiozi. Kaj pomeni disbioza na kratko? To je v bistvu nasprotje od simbioze. Simbioza pa pomeni sožitje. Se pravi, če mi nimamo situacije oziroma stanja v našem črevesju oziroma prebavnem traktu idealnega, kar pomeni, da imamo simbiozo z dobrimi organizmi, imamo ravno obratno, to je disbioza. In disbioza je v bistvu naseljenost z škodljivimi in nezdravimi mikroorganizmi, ki nam povzročajo škodo. Sprej njihovi izločki so takšni, ki nam škodijo in povzročajo težave, kakršne opisujemo v članku. To so na primer napihnjenost, različne prebavne težave, zdravstvene težave in tako dalje. Zdaj, da se ne bomo preveč poglabljali, kar lahko preberete v članku, bom samo na kratko povedal, v bistvu kaj je tisto, kar lahko naredite, da vam pomaga izboljšati stanje. Se pravi, prvo je, da spremenite prehrano. To pomeni, da bistveno zmanjšate vnos enostavnih sladkorjev, ki so najbolj škodljivi, in vse ostale procesirane, predelane prehrane. In da začnete uživati velike količine naravnih probiotikov. To so recimo fermentirana zelenjava, fermentirani mlečni izdelki, kot naprimer kefir, jogurt in podobne zadeve. Lahko pa se tudi lotite še bolj kompleksno te zadeve in dodate še kakšne prehranske dodatke. Zdaj pa glede teh bi vam pa priporočal. V prvi vrsti je tudi povezava v članku do v bistvu drugega članka, ki govori o želodčni kislini, kako jo uravnavati, kako jo določiti optimalno količino želodčne kisline. Saj, če ni dovolj želodčne kisline, celotna prebava ni takšna, kot bi morala biti, se pravi, ne razgradijo se beljakovine, drugačni pH so stvari, ki je boljši za razvoj slabih organizmov in tako dalje, lahko preberete. Torej, to je en dodatek, ki je ključnega pomena za izboljšanje želodčne kisline. Je v bistvu želodčna kislina, ki jo dodate toliko, kolikor je nujno potrebno. Potem druga stvar je glutamin, se pravi aminokislina, ki jo večkrat omenjam v člankih in je res zelo pomembna za izboljšanje sluznice. Se pravi, zato ker je navadno, ko je v črevesju disbioza, o kateri govorimo, tudi zelo poškodovano črevesje, glutamin pomaga pri regeneraciji črevesne stene. In tretji dodatek, zelo pomemben, so probiotiki. To je recimo ena taka dobra formula probiotikov, ki vam bo pomagala, da naselite vaše črevesje oziroma vašo celotni prebavni trakt z dobrimi organizmi. Če je potrebno, lahko dodate še prebavne encime, ampak v bistvu za vsa vprašanja glede teh specialnih dodatkov, ki jih uporabljam pri biosignature modulaciji, mi lahko tudi pošljete mail ali se z mano pogovorite, tudi osebno, kakor želite. Tako da, hvala lepa, se vidimo naslednjič. Adijo.